kako biti resničen budist. Ne na tak način, da se držimo neke vere in da bi delali neke zapisane rituale ali da bi pripadali kakšni organizaciji. Pravi budist se imenuje Upasaka, kar pomeni tisti, ki sedi v bližini. Bližini dame, bližini resnice. Ne ideološke, doktrinarne resnice, ampak resnice, ki nas prebudi iz zasvojenosti svojih pogledov, ki nam prinašajo le negotovost in strah. Budist ni nujna, da je verska pripadnost. Pravzaprav verski aspekt se je oddalil od prvinskosti bodega učenja. Tako, da je bolje, da se budist jemlje kot nekdo, ki se hoče izobraziti in slediti poti, ki jo učil Buda. Ta pot se ne konča z vero. Zaupanje je šele prvi korak. Drugi korak pa vabi človeka, da sprejme odgovornost v svoje roke. Se resnično ima le ta človek pogled v samega sebe. In potem s pomočjo Bude kot mentorja, človek začne spoznati naravo svojega doživljenja in sposoben pustiti vse nepotrebne ovire in bremena. To je pot k osvoboditvi, ne obremenitvi. To je pot sreči, ne trplenju. Torej biti budist je tisti, ki ima zaupanje v Budo in v njegove učenje in da ima zaupanje, da so tudi druga bitja, ki so se razbremenili bremen, in da lahko tudi ti, mi, spoznamo prav to resnico in to zase, kot ni treba več verovati in upati, saj zdaj veš. A pot je še dolga. Tudi vsak pravilni korak je potreben in dragocen. Za vsako izboljšano moralo in način življenja mi izboljšamo svoj karakter. Postanemo notranji močnejši in bolj samozavestni in postanemo srečnejši. Začnemo ljubiti moč vrline. Ne zato, ki je nam višja sila zapoveduje, ampak zato, ker to sami hočemo, ker sami vidimo korist. Dajmo si potem vzeti življenje v svoje roke. Ni pomembno, kaj drugi delajo ali pravijo. Pomembno je, da mi nismo služni javnega mnenja, sami sami hočemo vedeti, kaj je resnično blizu naravi in kaj ni. Kaj je blizu resnice in kaj ni. Mi hočemo preseči ideologije, filozofije, verovanja. Tu ne gre za to, da bi poskušali spremeniti svet, ampak kako spremeniti to, kar lahko, sebe. Zato, kot sledilec Bude, sprejmem splošna vodila za srečno krepostno življenje. Za nobeno ceno ne bom ubijal, niti ene male živalce. Ne bom kradel, varal, legal, obrekoval, žalil in ne bom užival alkohola, niti kapljico alkohola, ali karkoli, da bi vzelo jasnost mojega srca. Hočem jasni um, ne glede, če mora za to trpeti. Jasnost uma in um je moje zatočišče. To so moja visoka tla, na katerem hočem vedno stati. Ne bom se predal čutnim sponam, ki me hočejo potisniti dol in me zasužniti. Življenje je kratko. Naj ga ne zapravim za manj vredne in kratkotrajne užitke. Za takega človeka in resničnega človeka, ki bi bil rad blizu Bude, sem tu za vas zbral 20 nasvetov, ki prihaja iz ust najbolj univerzalne resnice ali dame, to, kar se drži. Ta vodila so najbolj osnovna in potrebna. Preden sploh lahko dojamemo globino bodega učenja oziroma globino tega doživljenja. Prvič. Druži se z dobrimi ljudmi, izogibaj se slabih. Bude rekel,
Dober človek ima za prijatelje tiste, ki imajo zaupanje, sram in strah pred napačnim delovanjem, ki so učeni, odločni, pozorni in modri. Tako se človek druži kot dober človek. Če najdeš izkušnega sopotnika, dobrega, samozavestnega in na poti trpežnega, tavej z njimi pogumno in pozorno. Če ne najdeš izkušnega sopotnika, dobrega in samozavestnega, kot kralj izgubljene zemlje, tavej sam kot nosorog. Buda je zelo pogosto poudarjal, da se izogibamo slabih in zlih ljudi, te da iščemo takih ljudi, ki nas spodbujajo k dobroti. Slabi ljudje nas lahko kaj privlačijo k slabim navadom, modri pa nas spodbujajo k dobremu. Poleg tega tudi nismo toliko izpostavljeni potencialnim neprijetnostmi, kot kakšen bedak poskuša nas oškodovati. Slab prijatelj nima pogleda v kaj dobro, le zakaj potem bi mu sploh radi prisluhnili. In ko imamo prijatelje, ki jih globoko spoštujemo, se bomo še bolj bali delati slabi dejanj, ki bi lahko povzročalo razočaranje in nezaupanje v našem prijatelju. Buda je primerjal pravo prijateljstvo tudi kot zaklad in celoto svetega življenja. Drugič, spoštuj starše in družino. Buda je rekel, kdor, kljub temu, da je sposoben, ne podpira svojo mater in svojega očeta, ki se starejša njuna mladost že menila, bi moral biti poznan kot izobčenec. Kdor dari izgovori jezne besede svoje materi ali očetu, bratu ali sestri ali zakonskim staršem, bi moral biti poznan kot izobčenec. Skrbeti za svoje mater in očeta, za otroke moža ali ženo in se zaposliti z mirnim delom, to je največji blagoslov. Družina je vir naše bitnosti, del identitete, in to ne smemo spregledati. Na ta način tudi spoznavamo, da telo ni neodvisni element, ampak da je pogojen in zato vzamemo vso odgovornost. To ne pomeni, da moramo biti intimno prepleteni z družino, ampak da delujemo z odgovornostjo. Tretjič. Živi z vrlino, tako da vidiš nevarnost tudi v najmanjših napakah. Buda je rekel, obstajajo primer, kjer se učenec plemenitih spomni svojih lastnih kreposti. Te so neraztrgane, neprelomljene, neomadeževane, neumazane, osvobodujoče, hvalijo jih modri, neskaljene, vodijo do zbranosti. Ko se spominja kreposti, njegov um umirjen in se pojavi veselje, onesnaženja njegovega uma so opuščena, prav tako kot se očisti gledalo na primeren način. Vsak večer naredimo pregled dneva in spoznavamo, kje bi lahko izboljšali svoje dejanje in govor. In vsako jutro si določimo, katerokoli izboljšati svojo vrlino. To vadbo jemljamo kot osebno higieno, ko gremo vsako jutro in zvečer kopalnico. Osnovna človeška vodila: ne ubijaj, ne kradi, ne prisluškuj, ne govori neprimerno in ne uživaj alkoholnih pijač in drog, so absolutni zakon za srečno in mirno življenje prav tu in po smrti. Velja tudi zlato pravilo: če se si ti sam ne želiš, tega tudi drugemu človeku ne stori. Velja tudi v budizmu. Četrtič. Govor naj bo čist. Buda je rekel, ne predaj se lažem, da ne boš zlorabil zaupanja. Bodi resnicoljuben, ne drzen, ne ustvari si iluzij in nikoga ne žali. Govor naj bo prijeten za poslušanje, naj bo miren in jasen, pri vsem pa se izogibamo laganja, zlobnega govorenja, obrekovanja in nekoristnega klepeta.
nepazljive besede lahko kar hitro videjo, a dober govor je znak notranje moči in stabilnosti. Petič. Bodi pošten. Kdor si vzame kredit in kdor je pozvan, da povrne, se skriva rekoč. Jaz nimam da vas nobenih dolgov, bi mora biti poznan kot izobčenec. Kdor je naredil prej zlo dejanje, a ker si ne želi, da se ga odkrije, začne skrivati svoje slabe dejanja, bi mora biti poznan kot izobčenec. Kdor je direktno vprašen kot priča, a govori napačno v svoje korist, ali korist drugega, ali za kakšen dobiček, bi moral biti poznan kot izobčenec. Če ne moremo biti pošteni, potem zagotovo nekaj skrivamo. Zakaj bi skrivali? Se bojimo kritik? Če je kritika neupravičena, naj nas ne skrbi, saj ni človeka na svetu, ki ne bi bil kritiziran. Tudi Buda je poslušal kritike. Bolje je, da se bojimo svoje slabosti, kot pa besed drugih. A upravičene kritike moramo priznati, saj življenje s harmonijo z naravo je bolj pomembno kot manipulacija te narave. Torej, če je kritika upravičena, potem se popravimo. Če pa ni, pa se ne sekiramo in pustimo to kot osebni problem kritika. Šestič. Ne pretežuj se in ne žaluj. Buda je rekel, ne razglašaj nobenih kritik, ne bodi nadloga med ljudmi. Ne vadi v predrznem obnašanju in izogni se zgovorom o spornih temah. Laik z vero s štirimi kvalitetami, z resnico in pravičnostjo, čvrstostjo in radodarnostjo, ne žaluje, ko nekdo premine. Naj ne žaluje po tem, kar je bilo izgubljeno. Buda je tudi rekel, moč bedakov je pritoževanje. Kazanje s prstom zaradi našega nezadovoljstva in nemira pomeni, da še nismo razumeli resnico narave. Vse, kar doživljamo, ali to užitek ali bolečina, je to popolnoma naša odgovornost. To pomeni tudi, da se nadajemo na položaj sodnika. Glavni del tega treninga je, da razvijamo svojo vrlino in da čim bolj živimo v skladu z naravo. Kaj drugi počinijo, to ni naša skrb. Veliko več dobrega bomo naredili, če drugi opazijo našo čistost, kot pa da bi sprejemali našo kritiko. Enako velja pri žalovanju ob zgubi. Vse pripada naravi. Vse je sposojeno. Vse, kar je bilo odzeto, je pravzaprav vrnjeno pravemu lastniku. Sedmič. Ne obrekuj. Buda je rekel, praktikant ne dovoli, da so njegove oči nemirne. Svoje ušesa zapre pred vaškim govoricami. Hkrati pa naj nobenega ne prezira zaradi njegovega življenja, razumevanja, morale ali običajev. Toleranca je osnovna vrlina. A to se more razviti, preden smo izpostavljeni drugačnosti. V vsakdanjem življenju lahko opazimo, kako hitro in radi opazimo šokantne novice ali nenavadne dogodke in tudi kako radi take stvari iščemo in dajemo pozornost in potem raznašamo naprej. Pri tej vadbi se zato izogibamo vaškim govorom, kar vključuje tudi sledenje nekoristnim novicam in predvsem sledenje družbenih omrežij. Osmič. Odpuščaj. Veliki junaki so potrpežljivi in odpuščajo ljudi. Zavede se, da vsi delamo napake in da vsi si želimo dobro. Del človeške narave so tudi nesporazumi, zato dajemo vsakemu možnost, da razčisti svoje namene. Mi pa tudi raje dajemo pozornost na našo nečistost, kot pa da se bi obremenjevali z drugimi. Odpuščanje ne pomeni, da je zdaj vse pozabljeno. Odpuščanje pomeni, da ima vsak svojo odgovornost. Devetič. Bodi miren in potrpežljiv. Buda je rekel,
Praktikant naj ne bo pretresen zaradi kritik, niti ne vzvišen zaradi pohval. Naj prižene celotno hrepenenje skupaj s strahom pred izgubo, jezo in žalitve. Ko slišim mnogo besed in izvan od mislecev in nevednih ljudi, nazaj naj jim ne odgovarja ostro, saj se tisti s vrlinami ne delajo sovražnikom. Bolje potrpežljiv in pripravljen sprejeti grajo. Naša blaginja bo vedno bila testirana. Ne glede, kako se drugi obnašajo nad nami, mi vedno to sprejmemo z mirnostjo. Bodi strpen do nevednih in do tistih, ki jim rade uhajajo nepremišljene sodbe. S takim načinom delovanja ne samo, da se izognemo škodi in obžalovanju, ampak z mirnostjo spoznavamo zakon narave in tako bomo bolje vedeli, kako se odzvati. Poleg tega je tišina močnejša obramba in najbolj nezaželena med kritiki. Desetič. Bodi skromen in ne aroganten. Buda je rekel, tako kot je sredi morja popolnoma mirna in ni nobenih velov, tako tudi brez hrepenenja človek mirno biva. Taj človek si ne bo imel časti, hrano in pijače, živila in tudi oblačila, vsa ta imetja ne bo imel za zaklad, niti se ne bo bal njihovega premankovanja. To pomeni, da smo zlahka zadovoljivi, saj se zavedamo, da vse pripada naravi in tako podvrženo propadanju, staranju, uničenju in smrti. To velja za vse materialne stvari in slavo. Reven je le tisti, ki potrebuje druge. Srečen pa je tisti, ki je dosegel srečo na tak način, da jo opuščal. Takemu se resnično ne more srečo vzeti. Niče se nima, da se bi ukradlo, pokvarilo, zastarelo. 11. Bodi radodaren. Buda je rekel, človek, ki ima veliko premoženja, zlato in predelke in porablja samo za svojo korist, to je razlog za izgubo. Če bi bitja vedela, kaj vem, rezultate janja in deljenja, ne bi jedla, ne da bi predarovala, niti ne bi dopustila, da bi se madež skoposti obsedel in zakornil v srcu. Tudi če bi bil njihov zadnji zalogaj, njihov zadnji užitek, ne bi jedli, ne da bi prej delili, če je tam kdo, ki bi mu lahko kaj dali. Razvijemo srce tako, da materialistične stvari in bogatstvo, ki niso tako življenjsko pomembni, dajmo radi tisti, ki te stvari bolj potrebujejo. Značaj prebojenega človeka, ki popolnoma živi v harmoniji z naravo, si ne dela nobenih zalogajev. Srečen je, ko sreči druge. 12. Ceni samoto. Buda je rekel, ne odlaši z meditacijo in samo, neprestano živi v skalu z damo. Kjerkoli ima namen sedeti ali ležati, naj živi v kraju z malo motenj. V družbi je navezanost, v navezanosti je bolečina. Ne spreglejte resnice. Da se redno odmaknemo od družbe in od stvari, ki nam zmoti um, nam pomaga, da razvijemo jasnejše videnje in razumevanje svojega uma. Tako se utrdimo in postanemo bolj neodvisni in samozavestni. Ta vadba velja predvsem za takrat, ko se želimo družbe. Samota pomeni tudi, da se odmaknemo od družbenih omrežij in od televizije, radije, računalnika in telefona. Vsak dan si vzamemo čas, da se odmaknemo od drugih in meditiramo v tišini. Mi ne prakticiramo samoto zato, da bi bežali, ampak ker se bi radi približali. 13. Bodi zmeren pri hrani. Ne bodi požrešen na okuse. Pridi, bodi zmeren v jedi,
Ko notrinje motriš, bi moral vzeti hrano niti za užitek, niti za omamo, niti zaradi fizične lepote in privlačnosti, ampak samo za vzdrževanje in nadaljevanje tega telesa, za končanje obdobja in za podporo pri svetem življenju. In smatra, tako bom končal s starimi občutki, ne da bi nastali novi občutki. In bom zdrav in brezhiben in bom živel v udobju. So stvari, ki so nekoristne in se teh stvari lahko odrečemo, a brez hrane ne gre. Zato pazimo, da vidimo hrano kot nekaj, kar nam omogoča preživetje in jo uporabljamo za nekaj več kot to. Vedno se vprašamo, ali mi jemo hrano za užitek, ali za zdravje in preživetje in potem damo na stran hrano, ki ni koristna. Tudi poln želodec lepo leni telo in slabi zbranost. Medtem, ko pa se postimo, a dobimo več volje in zbranost se poveča. 14. Bodi zmeren pri spanju. Buda je rekel, kdo se predaje spanju, družbi, je človek brez volje, len in kaže jezo. To je razlog za izgubo. Naj ne spi predolgo, merljivo v preznosti, naj ustraje v budnosti. Tako bo zapustil vse, lenobo, iluzije, smeh, igre, spolnost in vse njihove izpeljanke. Pridi, posveti se budnosti. Čez dan, ko hodiš nazaj naprej in sediš, čisti svoje srce ovrijočih stanj. V prvem delu noči, ko hodiš nazaj naprej in sediš, čisti svoje srce ovrijočih stanj. Tudi v srednjem delu noči bi moral leči na desno stran z levjo pozo, z eno nogo, ki prekriva drugo, pozoren popolnoma zavesten in se reci v svojem srcu čas bojenje. Ko ustaneš v zadnjem delu noči, ko hodiš nazaj in naprej in sediš, čisti svoje srce ovarjočih stanj. To je 6 nevarnosti, ki jih prinaša lenoba, če rečete, prehladno je, pretoplo je, prepozno je, prezgoda je, preveč sem lačen, preveč sem sit in potem noče delati. Z obilico izgovorov, da nadelamo, se novo bogatstvo ne kopiči in obstoječe bogatstvo gre v nič. Ko se zbudimo, ustanemo takoj s polno voljo in veseljem. Ne dovolimo se, da lenarimo in se iščemo izgovore. Pozitivno usmerjen um resnično osvetli in prebudi srce. Dnevi so že dovolj kratki, jutra pa so tiha in sveža. Naj nam dan ne pobegne. 15. Vzamem se odgovorno za vsa svoja dejanja, za vse besede in misli. Buda je rekel, s primernim delovanjem, odgovornostjo in voljo si najde bogatstvo, za resnico ljubnostjo si pridobi slavo, za radodarnostjo pa si pridobi prijatelje. Jaz nisem nobenemu služabnik. Če delate napako, jo poskusite popraviti in se upravičiti, če je to primerno. Ne bežimo stran odgovornosti, kaj šele, da bi iskali izgovore in kazali s prstom na druge. Tudi ne čakajte na druge, da namesto nas razrešijo problem. Vedno se izobražujte v praktičnih stvarih in postorite, kaj treba postoriti, ne glede na naše razpoloženje. To je tudi pot k samoti, ko se počutimo sami v težkih situacijah. Na tak način postanemo bolj trpežni, ko se pojavijo večje težave. Tudi postanemo bolj pripravljeni na čas smrti. 16. Izogibaj se alkoholnih pijač, drog in iger na srečo. Buda je rekel, izogibanje vsega, kaj je napačno, odrekanje snovem, ki omamljajo, to je največji blagoslov. To je 6 nevarnosti, ki jih prinaša nepazljivost, ki jo povzroča alkohol in substance. Izguba bogatstva, povečen prepir, dovzetnost do za bolezni, slab glas, nesposobna izpostavljenost in osebni ugled.
To je 6 nevarnosti, ki jih prinaša igranje igre na srečo. Zmaga rodi zamero. Poražena žaluje za izgubljeno lastnino. Prihranki so izgubljeni. Njegova beseda nima nobene teže na javnem razborovanju. Prijatelji in kolegi izkazuje za ničtenovanje. In ni primeren za poroko, saj igralec na srečo ne more ustrezno preživljati družine. Nikoli ne dovolimo, da se naše samospoštovanje pokloni skušnjavi po okusih, omamitvi in pričakovanju družbe. Zavedamo se, da edino smo mi odgovorni za svojo srečo in noben drug resnično ne skrbi za našo notranjo čistost. Biti in blizu Bude pomeni biti popolnoma buden. Naj se ne prepuščamo toku, saj bo le vprašanje časa, daj bo nas vrglo v razburkan ocean. 17. Ne beži stran od neprijetnosti. Bude rekel, kadarkoli mini v stiku z neprijetnostmi, se ne predaje žalovanju. Neupornik od vseh strani, zadovoljen do vseh stvari, prenaša neprijetnosti. Mraz in vročina, lakota in žeja, veter in sonce, obadi in kače, strpen je do vseh stvari. Modrijan se ne bo bal petih neprijetnih stvari. Piko muh, komarjev in drugih žuželk, stiku z ljudmi in tudi črnoscev. Ne bo mu neprijetno niti med privrženci drugih idej, čeprav v njih vidi veliko strahu. Človek, ki je iskalec resnice, bo zlahka presegal tudi te probleme. Prenašal bo bolezen, lakoto, mraz in vročino. Ko bo v stiku z mnogimi ljudmi, se bo vril v trdnosti svoje odločnosti. To gre seveda popolnoma proti naši navadi. Treniranje v neprijetnosti nam omogoča, da utrdimo svoj um. Buda je rekel, naj bomo potrpežljivi ob vročini, mrazu, ob pikih mrčes, ob telesni neprijetnosti in tudi, ko slišimo neprijetne besede od drugih. Enako je tudi pri soočenju s strahom. Buda je spodbujal, da ko strah pride v določenem položaju, mi ta položaj ne smemo spreminjati. Za poglobljeno vadbo je tudi priporočljivo, da se namenoma postavimo v neprijeten položaj. Na primer, popolnoma se vzdržimo v spolnosti. Se odločimo, da spimo na bolj tržnih posteljah ali zmanjšamo spanec, da se prehranjujemo le v dopoldanskem času in da ne prisluhnemo glasbi ali razvedrilo ali kaj podobnega. 18. Razvija kaj koristno in ne ukvarja se z nekoristnimi stvarmi. Buda rekel, le v sebi lahko pride do miru, mini ga ne bo iskal v zunanjem svetu. Za tistega, ki je v miru sam seboj, ni česa za pridobiti, kaj šele za zavreči. Ritualno zdravljenje naj ne bo njegova praksa, niti ne razlaga san tolmačenje znakov in astrologije. Smeh, posvetna sreča, igra in krasote te ne brigajo. Kar ljubiš, je le resnica. Brez kompromisov sledi petim vodili. Ne goljufaj. Omejuj razvedrilnih distrakcij, kot so filmi, glasba in knjige. Na stran, da je vse spekulativne študije, horoskop, prazne besede, prazne debate in češčenje bogov. Raje svoj čas vloži v odkrivanje narave. Dan je kratek, življenje je kratko, nati čas ne pobegne. 19. Ne bodi zadovoljen s prvim ponujem odgovorom. Raziskuj. Bude rekel, ideologije so direktno med seboj razlikujejo. Špekulativne ideje ne bodo nas odrešili od nevednosti. Vse posvetne ideje iščejo odgovore z vezavo dejstev v času in prostoru. A taka resnica ostane pogojena in zato ne je resnična. Naj ne verjamemo takoj, kaj nam pravijo, saj resnica mora biti spoznana. Naj bo celo naše budno življenje usmerjeno k iskanju resnice. 20. Kontemplacija smrti.
Buda je rekel, ob smrti izgine vse, v kaj človek verjel, da je njegovo. Ko pametni človek uvidi to spoznanje, moj učenec, ta ne bo naklonjen posedovanju. Tisti, ki si lastijo in posedujejo, so oblasti žalosti, tegobe in strahu pred izgubo. Modrijan je povsod neodvisen, ne izmišlja si, kaj je ljubljeno, niti kar je neljubljeno. Žalovanje in strah pred izgubo se ga ne oprimeta, tako kot voda lista ne. Zagotovo to ni stvar, ki bi bila prijetna, a prav zato je koristno, da vsaj enkrat na dan se zavedamo o svoje menljivosti. Vsak večer pomislimo, dajmo, da je bil zadnji dan in vsako jutro smo hvaležni, da smo preživeli in si želimo, da ta dar mojega življenja ima lahko korist tudi drugi. Ta vadba pomaga, da se ne navezujemo preveč na samega sebe in druge, poveča občutek hvaležnosti in tako tudi začenjamo videti prioriteti življenju in v popolnoma drugi luči. Torej, dosledi tem modilom, bo bil blizu dame, bo bil blizu resnice. In to je pot, ki vodi k sreči, sreči, ki ne more noben vzeti.